kruh sem pekla za otroke in vidim, da se kar naenkrat cela kuhna trese. Veš, midva sva postala taka preprosta, znanstvena, jedrska fizika. Aja, no, se pravi. Torej, nisi prišla zato, da bi me zapeljala? Žal ne. Prost jih ne kaže en dan več kot 80. Jebi se, Ron. O, pogrom. Dva sva zdrava, dva sva fit. Ezel in jaz, midva bova živela večno. Službo sem hodila, ampak sem vse spravila gor 4 otroke. Jedrski reaktor smo zgradili tik ob morju in v klet postavili za silni električni agregat. Zakaj ne bi se pa jaz počutila krivo? Ti nimaš otrok. Ne, pač ne. Niti vnukov. Ne, ampak... Nisi poročena. Ne, ti bojmo. Pa prosim, pol sveta funkcionira brez elektrike. Pa naj se ženkrat razvijajo, Borka Madonna!